Martina Arčon sem z vami in gostja, ki jo kaj kmalu predstavim v našem studiu. Investirati v uspešen partnerski odnos. Pravzaprav je to rdeča nit, ki jo bova vlekli z gostjo, dr. Andrejo Pšenični, psihologinjo in psihoterapevtko, ki jo najprej lepo pozdravim v studiu Radia Robin. Pozdravljeni. In ja, program Partner 360 je tisto, kar naju je vodilo k pripravi današnjega pogovora. Ampak najprej o uspešnem partnerstvu. Lahko bi razpredali, ampak prišli ne bi do konca. Kaj to uspešno partnerstvo je za začetek, če odgovoriva na tole vprašanje? Odgovor je seveda na eni strani zelo kompleksen, na drugi strani pa zelo enostaven. Uspešno partnerstvo je pravzaprav tisto, v katerem sta dolgoročno zadovoljna oba partnerja. Če samo eden to ni, če nihče ni, seveda to ni, ampak dolgoročno, če približno se oba partnerja v tem partnerstvu počutita v redu, ne, ker imata občutek, da lahko sta to, kar sta, da sta sprejeta, da sta razumljena, obenem tudi podprta, ampak obenem pa tudi dovolj svobodna, da sta lahko, da lahko resničujeta sebe. Ne. Potem lahko govorimo o uspešnem partnerstvu. In uspešno partnerstvo je po mojem mnenju vedno v troje. Ja, tisti moj znameniti stavek, jaz pa ti pa midva. Ne. Se pravi, to je partnerstvo, v katerem je prostor za skupno, za midva in tudi za vsakega posebej. Ko sva govorili, gospa Andreja Pšenični, ste mi postregli statističnimi podatki o kako visokem odstotku razvez govorimo v svetu in v Sloveniji. Po tem takem imamo zelo malo uspešnih partnerstv. Res je. Žal, prvič število sklenjenih zakonskih zvez in seveda tudi partnerstvo. V partnerstvu pač ni, ne, izven zakonskem partnerstvu ni vodenih teh statistik, ki bile dostopne. Pada v zadnjih 20-30 letih, ne, je padlo praktično za polovico. Ne. Ja, in število razvez se je podvojilo. Kar pomeni, ne, in še tretji podatek, podatki v Sloveniji po svetu so zelo podobni, tako da mislim, v svetu približno polovica partnerstev se razveže. Pri nas je ta odstotek malenkost manjši, ampak sledimo pač na žalost tudi tukaj svetlovnim trendom. Smo pa v eni stvari pa popolnoma izenačeni z svetom in z deležem odraslih samskih ljudi. Ne? Ta delež se je spet podvojil v zadnjih 30 letih in danes znaša toliko, kolikor je vezanih. V Sloveniji je približno 400 tisoč moških in približno 400 tisoč žensk, ki niso v partnerstvu v starosti med 25 pa 55. Ne želijo biti v partnerstvu, so obupali nad tem, da bi našli sebi primerno in, bom rekla, kompatibilno osebo. Kaj je vzrok za tako visok odstotek samskih danes? Ja, glejte, za to navajajo veliko različnih vzrokov, ne, od družbenih, ne, to se pravi spremembe vlog, spremembe načina življenja, morda načina tudi dela. Enkrat gre 8 na let, drugič ne. Ja. Pa seveda celka psiholoških vzrokov, kot je, ne vem, pomankanje komunikacije, pomankanje časa, pomankanje strpnosti in tako naprej, in tako naprej. Ne. To so zagotovo dejavniki, ki imajo svojo težo. Ampak pojavlja se pa en zanimiv podatek, ki je meni zelo padel v oči, in sicer poznamo koncept varne oziroma nevarne navezanosti. To pomeni, varna navezanost pomeni, da mi zmoremo v katerikoli odnos, ne samo partnerski, ne, to se pravi, vstopa z zaupanjem vase, z zaupanjem v drugega, ampak obenem tudi zmoremo, ker se ne bojimo, ne, da bomo izgubili partnerstvo oziroma odnos, zmoremo tudi postavljati zdrave meje, zdrave zahteve, obenem smo istočasno tudi strpni. Se pravi, najprej biti dobri sami seboj? Ja. Ja, ja. In obenem, pravim, biti sposobni sprejemati razlike, biti sposobni tudi narediti kompromise. Jaz pravim, partnerstvo se neprestano pogajamo. Ne? Tako je.
Govorimo seveda o varnem, varnem odnosu. Potem pa obstaja še, treba se, nevarne čustvene navezanosti, nevarne navezanosti, ne, ki pa seveda na tak in na drugačen način okrnijo našo zmožnost za to, da smo lahko z nekom drugim v odnosu. Ne. In, no, zdaj pa pogledajva raziskave. Leta 78, ja, je bila narejena prva raziskava v Ameriki sicer, zelo velik, zelo široki populaciji, ki je pokazala, da nekje med 70-75% ljudi poroča o tem, da se počutijo varno navezani. Govorimo seveda o celotnem odnosu do drugih ljudi, ne se, ne. Kako se pač, da se počutijo v teh odnosih relativno varni, da se počutijo, da lahko so znotraj odnosov taki kot so in tako naprej, tako naprej. No, leta 98, ja, je bilo takih samo še 58%, leta 2011 pa samo še polovica. Se pravi, ta odstotek pada. Tako je. Se spet za 50% se je znižal, ne? Se pravi, za tistih 25, ki predstavlja. Ne? No, in oziroma, se je za 50% povečalo število tistih, ki niso varno navezani. Doktor Andreja Pšenični, z več kot 20-letnimi izkušnjami, tako da ste verjetno dodobra vedeli že iz prakse, kaj je tisto, kar potrebujemo, če želimo biti uspešni v partnerstvu in, če sploh, želimo dobiti pravega partnerja. Zakaj projekt Partner 360? Kaj ta prinaša? Ja, prinaša pravzaprav... Lotevamo se izhodišča, problema na izhodišču, to se pravi na tem, kakšne so naše kapacitete za odnos. Ker mi z temi kapacitetami za odnos izbiramo potencialne partnerje, vzpostavljamo odnos in ga seveda potem tudi gradimo. In zaplete se lahko na vseh nivojih, ne, na vseh korakih in mi smo pripravili program, ki nam pomaga na eni strani te kapacitete za partnerstvo, ki sva jih omenjali na začetku, najprej prepoznati. Sestavili smo serijo vprašalnikov, strokovnih vprašalnikov, ne, ki nam kot posamezniku povedo, kakšne so naše kapacitete za partnerstvo, kje smo močni, kje smo šibki, kje bo treba. Se pravi, priporočate, da lahko vsak med nami izpolni ta vprašalnik, da vidi, kje je, tako kaj lahko je. Naredi, da se bo v odnosu še boljše počutil? Predvsem, da vidi, kje so tiste njegove šibkejše točke. Ne? Ker, gledajte, ko mi to prepoznamo, potem na tem lahko začnemo delati. Nas je vedno strah, ne, videti, joj, sem večkrat slišala, ne, zdaj v procesu, ko je to nastajalo od različnih ljudi, tudi od mojih klientov, ne, ko smo se pogovarjali o tem. Joj, na tak zelo luštni komentar je. Na eni strani me na smrt mika, ne, da bi šel ali šla to rešiti, ker me zanima, na drugi strani me je pa na smrt strah, kaj bo vam prišlo. Ampak, gledajte, to je tako, kada gremo k okulistu, pogledati, kje imamo, koliko imamo dioptrije. Dokler tega ne vemo, mi tega ne moramo korigirati. Lahko še tako mižimo, pa še lahko še takole oči stiskamo, pa poskušamo brez očal videti, ampak bomo znova in znova se zaletavali in to isto se nam dogaja. Ko pa mi enkrat prepoznamo, kje mogoče so pa naše kapacitete šibkejše, potem lahko te stvari začnemo spremeniti. No in tukaj pa pride na, seveda, pride na dan, poleg teoretičnih znanj in tako naprej, tudi teh 20 in več let izkušenj, namreč jaz delam tako individualne kot skupinske terapije in ugotavljali smo eno zadevo, ne, da praktično večina, skoraj vsi klienti, ki delam te dolgotrajne terapije, ki traja veliko let, ne, tudi en del tistih je vedno takih, ki bodi si so prišli brez partnerja, pa so imeli celo težave se je v hodu pokazala s tem, ali pa so imeli partnerstva, ki niso bila funkcionalna, ne, in se je izkazalo, da skozi proces se te kapacitete oziroma ta zmožnost za partnerstvo povečuje in se s tem tudi spreminja v realnosti, ne. Bodi si so si poiskali ustrezne partnerje, bodi si so na nek način korigirali obstoječe partnerstvo. V bistvu spoznaš samega sebe, spoznaš, kaj je tisto, kar potrebuješ, s čim lahko in s čim ne moreš živeti. To je prvi korak, ampak drugi korak je pa to, da dobiš izkušnjo varne navezanosti. Zdaj smo pa pri
terapevtskem odnosu. Ne. In ravno tako individualna terapija daje izkušnjo varne navezanosti, ne, in terapija v skupini. Ravno tako, enako močno. Okay. In ta koncept, da mi moramo dobiti izkušnjo varne navezanosti, da mi znotraj sebe lahko pravzaprav korigiramo ta svoj stil navezanosti v varnejšega, je bistvo celega programa, ker omogočamo... In tudi bistvo partnerstva, ne? Kot seveda, seveda. Ampak šele, ko mi smo vsaj približno varno navezani, približno ali pa varneje, bom rekla, navezani, ko imamo to kapaciteto zgrajeno in zato za sabo potegne vse tisto, kar so prej rekle, so tiste lastnosti, ne? Šele potem mi lahko začnemo graditi kvalitetnejše partnerstvo. In to je ta centralni del tega programa. Na eni strani, da prepoznamo, kje imamo težave, na drugi strani, pa da v bistvu mi skozi te, mi temu rečemo, izkustvene delavnice, ampak to so dolgotrajne. To traja leto ali po potrebi celo več, ne, da mi dobimo v skupini, tlele bomo delali izključno skupinsko, v skupini izkušnjo, varne navezanosti. Ugotoviti, ali smo varno navezani. Konkretno, dr. Andreja Pšenični, ni dobro, da si postavimo, če smo samski, vprašanje, kakšnega partnerja želim dobiti, ampak kakšno partnerstvo si želim. To ste me podučili. Povejte, kaj je to varna navezanost? Če gremo v, ne vem, dom slehernega med nami, konkretni vsakodnevni izzivi. Vse so že na začetku mečkaj rekli, bo še enkrat, ker to je zelo pomembno. Varno čustvena varna navezanost pomeni to, da prvič mi zaupamo vase v drugega in v najen odnos. Seveda zaupamo v zdravi meri. Da zmoremo sprejemati, tolerirati in tudi normalno funkcionirati z razlikami. Da zmoremo normalno funkcionirati z razočaranji. Da moramo v istočasno videti v sliki in sebe in drugega. Ne samo sebe in ne samo drugega, ampak oba v tem medsebojnem odnosu. Odlično strnjeno ste to povedali. A je to kompatibilen ali komplementaren odnos? To je seveda komplementaren odnos. Ne. Ja, mi iščemo, ne, vedno kompatibilno osebo. Se pravi, osebo, ki nam je čim bolj podobna, ampak pri tem pa pozabljamo, da nam podobna oseba ima tudi podobne ranljivosti in podobne šibkosti, ki se med sabo ravno tako potem spotencirajo. Ne? In recimo dva človeka, ki se oklepata odnosa, ki sta negotova, ki se bojita, da bosta odnos izgubila. Ne? Taka dva človeka bosta sicer na prvem koraku se počutila super skupaj, ker se bosta oklenila drug drugega, bosta naredila en svoj mehurček, ne, v katerem bosta seveda se počutila. Ja, ampak potem pa, ker oba dva težko prenašata razlike, če bo kdorkoli mečkan samostojnosti pokazal, če se bo drugi počutil ogroženega, ves čas bosta konflikte, ki so normalen del partnerstva, tlačila pod preprogo, da ja ne bi prišlo karkoli zmotilo te idilične slike, ne? In potem se nabira vse več in več agresivnosti, vse več in več jeze in pride na koncu do tega odnosa ljubezni, sovraštva, do kupenih tlečih ali pa seveda vse bolj jasnih izbruhov, ne? Ker ne morate biti skupaj. Ker sta preveč enaka. Ja, ampak tudi narazen pa spet ne morate, ker jih je recimo preveč strah. Se pravi, če smo pred leti oziroma jaz osebno težko razumela misel v smislu imeti rad pomeni, da nekomu pustiš oditi, a lahko rečemo, da je to prava ljubezen ali je to samo v filmih in knjigah. No, gledajte, to so vedno črno-bele stvari. Nikomor ni lahko izgubiti nekoga, ki ga ima rad. Ne? Ampak lahko pa prenesemo, če smo spet zreli in varno navezani, lahko prenesemo tudi izgubo. To je zelo pomembno in da zmoremo presoditi, ali nam bo to, da ostanemo v nekem odnosu, v bistvu prineslo toliko neugodja, toliko za sebe, za druge, v bistvu, da, če so razlike recimo prevelike, da jih ni mogoče tudi z še tako dobro voljo premostiti in so stalen vir nelagodja na eni in na drugi strani, je potem včasih tudi pametneje se posloviti, iti naprej. Namreč, jaz težko razumem ljudi, ki
ne, vzamejo nekega obstoječega človeka in rečejo, aha, tale sicer približno je, ampak mora se pa spremeniti v tem, pa tem, pa tem, da bo, ne, men čim bolj fajn. Ne. Zakaj potem ne izbrati človeka, ki je že tak? Ne pa nekoga, ki ga je treba spreminjati. Ne. Obenem pa tudi mi, ne, izhajamo iz tega, da smo mi idealni in da se nam mora oni drugi prilagoditi. Lejte, partnerstvo je neprestano prilagajanje. Ne. No, in če gremo zdaj na ta koncept komplementarnosti, ne, če mi poiščemo partnerja, ki bo pravzaprav v tistih stvarih, ker smo mi šibkejši, malo zrelejši, in mi mogoče malo zrelejši v tistih stvarih, ki je pa partner šibkejši, se bomo lahko v teh dopolnjevali. Podprli celo, ne? In ne bomo podpirali tistih naših šibkih, bolj patoloških, ne, delov, ampak bomo podprli pravzaprav to, da rastemo, zorimo v tem odnosu. In da en, to je tako kot dvouprega, ne? V dvoupregi vedno vleče tisti, ki je trenutno v boljšem stanju, ne? In se izmenjuje ta v tem. Ampak seveda morate imeti lastnosti, ne, ki se dopolnjujejo med sabo. Kolikšno vlogo ima privlačnost v odnosu? Če se še tako slepimo, mi izbiramo, ne, ljudi, ki so nam privlačni. Zdaj pa, glejte, jaz bom, ker sem pač, ne, že druga generacija, bom dala na tako luškano primerjavo. Ne. Ko smo se mi spoznavali, smo se spoznavali v živo. In smo ravno tako izbirali seveda po privlačnosti. Ampak je na privlačnost vplivala cela slika, se pravi in naš vides in to, kako funkcioniramo, kako se obnašamo in naša komunikativnost in naš šarm in tako naprej in tako naprej. Ne. In smo že sproti marsikaj drug v drugem zvedeli tudi, kako se nekdo vede in tako dalje. Ne. Naredili smo en zelo zanimiv v pripravi, ne, pač tega programa, smo naredili zelo zanimiv eksperiment na enem od teh mednarodnih portalov za spoznavanje. Ne. Smo naredili profil, na katerem smo dali gor 3 vrste slik iste osebe. Ne. Se pravi, ene, ki so z enim takim dosti neutralnim izrazom, mogoče malo resne in tako naprej, nič posebej, tako povprečno urejene, potem je en sklop slik, ker je, bom rekla, dober selfie, ne, ker je pač nekdo nasmejan, dobre volje in seveda profesionalno narejene slike, ne, z vsem poudarkom tega, kar je. Semifiltri. Ja, ampak res ja, tist, ja. Ne, maksimum iz sebe vam potegniti in obene sta bile 2 tipa opisov, pa 2 tipa lastnosti navedena, tako da smo, in smo malo gledali, kaj se dogaja. Kaj mislite, kaj se je zgodilo? Kaj je bil glavni dejavnik? In približno 20% ljudi se dan že a priori tega poslužuje. Sproščenost? Vides. Izključno. Se pravi, profesionalno narejene fotografije so imele približno za 10-krat več. 10-krat, ne 10. 10-krat več, ne, interesentov in tako naprej. Izključno in samo vides je bil tisti, ki je seveda bil inicijator, šele potem, ne glede na to, kakšen opis je bil zraven. In tudi, če smo menjavali opise pri tem videzu, se je ves čas držal približno. V naslednjem koraku se zove potem te osnovne generalije in potem pride seveda do izraza potem komunikativnost in tako naprej. Ampak danes dejansko samo in nehajmo se slepiti. Dejstvo je, da tudi, ko mi nekoga zagledamo... Ga najprej vidimo. Ampak vidimo. Tudi začutimo. Tudi ta neverbalni del je pomemben. Če smo v stiku, ne, z tem človekom. Ne. Ampak tudi, glejte, če... privlačnost je zelo kompleksen pojem. Ne gre samo za tisti vides. Ne. Zato govorimo tukaj o privlačnosti. Ampak za celotno osebnost. Ne. Sam spada seveda tudi samo zaupanje in tako naprej. Ampak vendarle dejstvo je pod črto, šteje tudi vides, bolj kot si mi upamo priznati in sami smo enako pristranski. Ampak poglejte, kaj pa potem po mnogih letih, ko morda te privlačnosti ni več toliko, a se zato dogajajo skoki čez plot, pa bom rekla odprte zveze in podobne stvari, ker doma nimamo več tistega, kar smo morda nekoč imeli. Odkot to? Tle je spet zelo kompleksno vprašanje. Namreč, glejte,
v dolgotrajni zvezi, če stvari tečejo normalno, tako kot je treba, potem preidemo iz zaljubljenosti v ljubezen, ki je veliko bolj realen odnos. Skratka, ko pridejo v ospredje, on tudi v ospredje naša osebnostne lastnosti. Jaz pravim, da se ne zaljubimo v to, kako nekdo zgleda, ampak živimo pa potem z značajem tistega človeka. Ne? No. In če uspe ta seveda partnera zgraditi eno dobro komplementarno partnerstvo, v katerem v bistvu se drug drugega in dopolnjujete in podpirate, kot sta zadovoljna, tako kot smo na začetku rekli, ker so zadovoljene te temeljne potrebe, ki jih vsako partnerstvo seveda nosi, ker so te tri skupine potreb, mogoče te malo kasneje, potem tudi ni kakšne resnejše potrebe, da bi iskali zunaj partnerstva stvari, v katerih se ne počutimo zadovoljene. Ker vse raziskave o varanju so pokazale, da je od spod vendarle določeno nezadovoljstvo v odnosu. Je en delček ljudi, manjši del, ne, ki so do te mere pač strukturirani na svoj način, da, ampak to je spet osebnostna patologija, da ne morejo preiti iz zaljubljenosti v ljubezen, samo vedno je posredi neko nezadovoljstvo, nek primankljaj in ker ljudje ne zmorejo zaključiti partnerstva, ki mogoče je neustrezno za oba, potem v tem partnerstvu ostajajo in iščejo potem seveda dodatne možnosti, dodatne poti in tako naprej. Da zdržijo, če rečeva takole. Da to partnerstvo nekako zadržijo. Vedno bolj na spolskem področju sva, dr. Andreja Pšenični, ostajava pri varanju. Pri kakšnih parih se najpogosteje zgodi varanje? Kot sem rekla, dejavnik je, glavni dejavnik je nezadovoljstvo. Ne? In to nezadovoljstvo, ki ga pravzaprav partnere med samo ne znate, ne zmorete razčistiti. In ugotoviti, ali lahko nadaljujete, ali ne morete, ali lahko spet se spogajati, se dogovoriti, ali lahko kaj naredimo za to, da bo to partnerstvo drugačno in tako naprej. Ne? Potem pa si ljudje, odprte zveze so nekaj, kar v bistvu je realnost, ne? Več se o tem govori, vedno jih je bilo en del, ne? Ampak po mojih strokovnih izkušnjah so odprte zveze zelo na spolskem terenu. Ne? Ker je vedno obstaja tveganje, ne, da se tisti drugi, mislim, da se na nekoga drugega, eno od partnerja, začne tudi čustveno navezovati. Kaj pa potem? Ne? Ker mi nismo ločeni, telo in naša čustva niso čist ločeni. Ne? In spet, ker mi poskušamo mogoče vendar neke stvari, rečimo temu, tudi če se jih ne zavedamo v odnosu s tretjimi poiskati, ne, se nam lahko zgodi, da se bo potem slej ko prej eden od partnerjev počutil prikrajšanega, ogroženega, pa ne glede na to, bo to prikrival, ne zato, da bo mogoče bolj cool partner, pa ne bo nič rekel, ne. Ampak lahko rečemo, da je to nekaj normalnega. Glejte, vse, kar je konsenzualno, ne, med partnerji, bomo rekli, da je sprejemljivo. Samo to še ne pomeni, da pa to ne nosi določenega nekih posledic določenega tve. Nekateri pač to zvozijo. Ne? Nekateri zvozijo tudi, če sva govorili, varanje. Oprostimo, gremo naprej, ali ne oprostimo in se razidemo. Se pravi, to je odvisno zelo od pač para do para, partnerja do partnerja. Ja, ampak glejte, no, tlele pa je, mislim, da je ena zelo preprosta logika. Ne? Varanje je vedno rušilno, ne, za odnos, kakor, je pa vedno simptom tega, da v odnosu neke stvari ne štimajo. Ne? In zdaj, če znata partnerja v bistvu spet na osnovi tega incidenta zadevo skomunicirati, se pogovoriti in dogovoriti, da je bil to enkratni incident. Ne? Se pravi, da tisti, ki je, jaz pravim, da je varanje vedno simbolno zapuščanje, da namesto, da bi zapustili odnos, ga ne, na en delen način zapustimo. Ampak, da se lahko dogovorimo, oziroma, da ta, ki je prevaral, to v resnici obžaluje in da je pripravljen popraviti škodo. Ampak in mislite, tega več da je zaupanje potem sploh mogoče ponovno vzpostaviti? Tri elementi, kot sem začela. Prvič, da to, tisti, ki je to naredil, resnično obžaluje. To se pokaže zelo preprosto, ker formalna opravičila niso nič. Obžalovanje mi pokažemo na ta način, da dejansko poskušamo popraviti škodo, ki smo jo naredili.
Ne, in seveda to, da se v istem hipu tako vedenje preneha in se ne ponovi več. V tem primeru se potem s časoma seveda da graditi zaupanje, ampak ne na ta način, da se potem tistega začne nadzorovati, pa da mora, ne vem, kaj še vse, ne, tudi take primere sem srečala, ne, da potem nekdo za vsako minuto svojega časa, ne, da je... Mora izstaviti poročilo. Lejte, ampak da nekako oba dva poskušata vsak svoje strani, pravzaprav odnos začeti na drugih temeljih spet graditi. Ni garancija, da bo uspelo, ampak včasih tudi tak incident lahko celo prinese na dan stvari, ki so bile zamolčane in ki se začnejo potem v dobro potem spreminjati. Ja. Katere potrebe v partnerstvu, tri ste rekli, ja, tri morajo so. Biti zadovoljene? Tri področja so, ki imajo vsaka svoja, v bistvu tudi po več, ko po štiri komponente. Če strneva res v osko, bom rekla, področje je področje, oske govor. Ljubezni. Se pravi, zadovoljuje našo potrebo po tem, da smo ljubljeni. Govorimo o intimnosti, o sprejetosti, o pozornosti medsebojni in tako naprej. Ne. Drugo področje je področje odgovornosti. Se pravi, koliko mi zmoremo za neko partnerstvo, oziroma smo pripravljeni prevzeti odgovornosti, vključno z skupno skrbjo, z skupnimi finančnimi, ne, zadevami in tako naprej, skrbjo za otroke in tako naprej. In tretje področje je področje povezanosti. Se pravi komunikacija, zaupanje, spoštovanje, vse tiste temeljne vrednote, ki nam dajo. Se pravi, če se mi počutimo varni skozi odgovornost, ne, ker ta področje odgovornosti nam daje občutek varnosti. Če se počutimo ljubljeni skozi vso to bližino, tudi seksualnost, erotika je zelo pomemben del partnerstva. Kako ne. Zelo pomemben? Ključna. Za dolgoročno partnerstvo erotika zelo ključna. Pa jaz govorim o širšem pomenu besede. Jaz ne govorim samo o samem spolnem aktu. Jaz govorim o celotnem odnosu, v katerem drugega pravzaprav vedno pomalem zapeljujete. Vedno si data občutek, da sta si všeč, ne? Da se znata pogledati z onimi očmi. Da je prisotno to poželenje. Ne samo poželenje, privlačnost. Ne? Da znamo mi nekomu tudi, ko je Madonna z nami nekaj deset let, ko smo že postarani. Ne? Jaz bom dala en tak luškan dialog, ni pomemben izvor, ne? Ko dama reče, ne, poglej, se pa pravzaprav za svoja leta zelo dobro zgledam, še vedno. Ne? Pa pravi gospod zraven, ti izgledaš dobro za vsaka leta. In to je komunikacija znotraj partnerstva bila taka. Ne? Normalno, ne, da si potem se dama seveda nasmeje, ne, in z tega svojega moškega pogleda tudi z malce bolj prijaznim. Kako pomembno je, da bi se partnerji vzeli čas in se o tem, kar mi dve zdajle govoriva v oddaji, tudi pogovarjali, si povedali, si prisluhnili, ne, midva. Nujno. Midva. Nujno. Ne, kot se lepo rekla, ampak midva je še bistveno širši pojem, ampak ta del, ki se pa nanaša, ne, na čustva, na erotiko, na čutnost, na vse tisto, ne, kar nas lahko povezuje, je pa tako zelo nujni del. Tudi, ko smo stari, 60, 70 in več let, kdo pa pravi, da si ne moremo biti všeč kot moški in ženski? Mi ne prenehamo, nam ne preneha licenca biti moški, pa ženske določeno starostjo. Ali pa se mi to smo. In ko se ta odnos, ko ne pozamemo biti v skupnosti tudi partnerja, ne samo, ne vem, sodelavca, ne samo starša, ne samo vse, ampak da smo dejansko ostanemo tudi partneri, ko si pokažemo, da smo... Opažate, da se premalo zavedamo tega, kako pomembno je graditi dvojino in šele potem, če rečem takole, množino v vsakdanjem življenju, glejte, po številnih obiskih, tudi v vaši ambulanti. Ja, dve skrajnosti sta. So ljudje, ki želijo imeti samo dvojino, kar tudi in zmanjka uredno, prostora potem za individualnost. So ljudje, ki v bistvu zelo malo bližine in dvojine prenesejo, ne? In potem mislim, so umaknjeni v svojo samozadostnost, ne? In so ljudje, ki iz vsega tega tudi bežijo v množico, se pravi, ne, se neprestano z nečem ukvarjajo. Tudi to je bežanje pred intimo, pred bližino, pred dvojino, ne. Tako da v bistvu mora biti ustrezno razmerje. Koliko je pa to ustrezno razmerje za posamezen par, je pa stvar pogajanja med njima. Ker ljudje smo različni, imamo različne potrebe, ne. In če dva človeka, ki sta recimo dosti samozadostna, ne, rabita manjši del skupnosti,
ampak ob enem še zmeri, ne, jo rabite, bosta pač še v tem zadovoljna. In če sta pa tukaj zelo različna, ne, če en rabi zelo veliko povezanosti, drugi pa veliko samozadostnosti, bo pa to seveda vir frustracij za oba in to konstantnih. Ker se bo, ne, nekdo, ki je rabi veliko svojega prostora, se bo počutil ujetega, on drugi se bo pa ves čas počutil zavračenega pa zapuščenega. In vse to, veliko prostora, malo prostora, kako gledamo na te stvari, prinašamo iz otroštva, ampak zato nama je zmanjkalo časa danes, je pa prav, da se vprašamo verjetno, v kakšni družini smo zrasli, da se vprašamo, konec koncev morda tudi, kakšen odnos so imeli naši starši? No, vse to je pa v stilu navezanosti, kar so s čemer smo začeli, se pravi, kakšen odnos so vzpostavili z nami, tudi kakšen odnos sta imela starša med sabo. Vse to se kot vzorec ugradi v nas in ga mi ponavljamo v vseh svojih odnosih tudi v partnerstvu. In to je tisto, kar znotraj tega programa Partner 360 poskušate prerezati te vezi. Spreminjati, ne samo prerezati, ampak spreminjati ta vzorec navezanosti v bolj varnega, zato da smo mi seveda bolj odprti, bolj svobodni v teh svojih odnosih. Se pravi, doktor Andreja Pšenični, kdo je v narekovajih kandidat za portal 360? Program je namenjen vsem. To se pravi tistim, ki partnerstvo šele iščejo in gradijo, zato da preko najprej vprašalnika ugotovijo, kje so njihove kapacitete mogoče šibkejše in skozi izkustvene delavnice in druge delavnice, ki so na razpolago, poskušajo te kapacitete nadgraditi, jih izboljšati, zato da, ne, in obene so se lahko vključijo v skupine, ki jih potem spremljajo pri korakih do partnerstva in jim pomagajo operativno partnerstvo iskati in kasneje graditi. Če pa pride par, pa lahko preko vprašalnikov najprej ugotovi, katere so tiste njune lastnosti, ki so kompatibilne, pa ki so komplementarne, se pravi, kje je za pričakovati težave v partnerstvu zaradi njunih lastnosti, kje bo mogoče pa partnerstvo dobro podprto z njunimi lastnostmi in potem se spet lahko vključita v ta program izkustvenih delavnic, ki pomaga te kapacitete seveda drugače razvijati. Ampak posebnost tega programa je ta, da mi ne izvajamo partnerskih terapij, lahko v naslednjem koraku ali pa usporedno, ampak primarno je to, da tudi če pride par, se vključi vsak v svojo skupino. Aha. Zato, da dobi izkušnjo izven para, ne, v bistvu kako lahko z ljudmi zgradi en varen odnos, en odnos, v katerem se počuti sprejeto, razumljeno in tako naprej. In obenem tudi sem imajo. Ampak je pa priporočljivo, da sta oba vključena v program? Ni nujno. Niti ne. Lahko gre samo eden, ampak v vsakem primeru ne bosta skupaj, ker če mi ostaneta kot par in gresta kot par v skupino, potem spet svoj odnos ves čas v skupini ponavljata. Če sta pa izpostavljena vsak posebej, potem pa v skupini seveda vidita, dobita vsak svojo novo izkušnjo, drugačno izkušnjo. Zakaj pa priporočate program sam? S kim? Zaradi tega, ker imamo zelo veliko težav, ne, pri izbiranju partnerjev in pri seveda izgradnju, vstopanju v odnos, pri temu, kako v bistvu postati privlačnejši, pri temu, kako v bistvu bolje zgraditi stik, odnos, komunikacijo. Govorimo o naših pričakovanjih, o partnerstvih, o naših željah, o našem načinu, kako z drugimi ljudmi stopamo v odnos. Vse to so stvari, ki skozi program seveda lahko nadgradimo, izboljšamo. Pričakovanja, želje, kaj nas moti, kaj ne, vse to prinesemo. Tudi že iz otroštva, to morava povedati. A je morda prav, da za začetek pogledamo, kakšen odnos so posebno v času našega otroštva imeli naši starši? Glejte, vse to gradi naš stil navezanosti, ki smo ga na začetku omenili. To se pravi, naš odnos oziroma z našimi starši in tudi odnos med našima staršema je vse del tega vzorca, ki ga nosimo v sebi in ki mu pravimo stil navezanosti. In točno tega je skozi nove izkušnje, skozi te skupine, ne, izkustvene, možno korak po koraku s časoma spreminjati v tak vzorec, ki nam omogoča bolje vzpostaviti, bolje graditi in bolje vzdrževati kvalitetno zdravo partnerstvo. In zdaj, če jaz postavim vprašanje, kako naj vem, da je moje partnerstvo zdravo in kvalitetno, pa samo en stavek v odgovor. Ko
kot sem rekla na začetku, če sta oba partnerja v tem partnerstvu zadovoljna, potem najbrž počneta nekaj prav. Se pravi, pomembno je tudi investirati v partnerstvo, zato da pridemo do te točke, ki si jo pravzaprav vsi želimo. Vsi si želimo biti ljubljeni in vsi si želimo dajati ljubezen, kaj ne? Res je. In na žalost s partnerstvom je tako, partnerstvo je vedno skupna investicija. Ne? In brez tega, da mi neprestano se trudimo in gradimo partnerstvo in ga poskušamo pravzaprav narediti čim boljšega, bo partnerstvo počasi zamiralo. Tako da je treba neprestano investirati na vseh mogočih področjih. Potem pa imamo večjo verjetnost, ne, da bomo zvozili to. Ampak na žalost je statistika neizprosna. Samo 25% ljudi zgradi trajno življenjsko partnerstvo. Res zaskrbljujoči podatki, ampak morda jih bo več s programom Partner 360. Jaz vam iskreno želim, da bi se prijel in da bi nam vsem skupaj pomagal graditi še boljše partnerstvo. Hvala, dr. Andreja Pšenični, tudi zato, ker ste pravzaprav pripravili nekaj v dobrobit lepšega jutri za vse nas. Hvala za vaše dobre želje, so lepa popotnica, ne, ker program postavljamo na noge, začel je delovati. Ne, in obenem ja, tudi mi upamo, ker gledajte, spreminjanje teh vzorcev navezanosti in vseh teh naših kapacitet ne pomeni samo spreminjanje potencialnih partnerskih odnosov, ampak celotnih naših odnosov, kar pomeni, da v bistvu tudi na družbeni ravni lahko kaj prispevamo. Hvala lepa, srečno in uspešno. Hvala vam. Vam, drage poslušalke in poslušalci, pa hvala za pozornost in lepo se imejte še naprej. Radio Robin.